Jana Strajner, morda za začetek, manjša osvežitev verjetno prija, tako vam kot igralcem. Ja, absolutno. Zadnji teden je bil, predvsem kar se vremena tiče, izredno naporen. Tekme so se igrale v izredno težkih razmerah, vendar pa to je nogomet, pogoji so za vse enaki in mi smo se iz Gorice vrnili z pozitivnim rezultatom, kar je v tem trenutku za nas izredno pomembno. Takšne tekme, kot je bila v Gorici, dajo še nekaj več kot le zmago in pozitivne počutke za naprej? Sigurno. Mislim, da so fantje pokazali pravi karakter s pristopom na igrišču. So pokazali, da se lahko kosajo z vsem ekipom v prvi slovenski ligi in so na koncu koncev bili na koncu tudi nagrajeni z dvema zadetkoma in pa z tremi točkami. Lahko rečemo, tudi vaš varovanec Nejc Vidmar je v tem začetku sezone v zelo dobri formi. Nejc Vidmar je na tej tekmi dokazal, da je steber te ekipe, tako da upam, da bo podobne predstave nanizal tudi v nadaljevanju prvenstva. V Domžale ste prišli na začetku sezone, prevzeli ste mesto Filipa Filipovskega, ki je legenda, tukaj tudi vas je že treniral. Lahko bi rekli, stopili ste v velike čevlje, ampak kako se počutite? Ja, moram reči, da sem prevzel mesto za trenerjem, človekom, ki je pustil v tem klubu velik pečat. Tudi sam sem sodeloval na srečo za njem, s katerim sem preživel kar nekaj lepih trenutkov, tudi nekaj lepih rezultatov smo dosegli, tako da moram reči, da mi je veselje, da sem prišel v ta klub, v rojeno sredino, ki ima tudi vsako leto visoke ambicije, cilje. Sledi tekma v Celju, tekma prvega kola, ki je bila prestavljena, sedaj boste ujeli ostale ekipe, verjetno je dober izid zelo pomemben, da držite ta stik z vrhom. Ja, sigurno. Predvsem pa mislim, da je ta rezultat tudi neka spodbuda, motivacija za nadaljnje delo. Kot sem že rekel, prvenstvo se šele začelo in upam, da bomo v tem ritmu tudi nadaljevali. Predvsem pa mislim, da je treba ponoviti pristop in odnos, ki smo ga imeli v Novi Gorici, in potem mislim, da tudi rezultat ne bi smel izostati. Celjani znajo biti zelo nevarni, še posebej po slabem začetku prvenstva. Ja, mislim pa, da točkovni saldo ne pomeni nič. Vemo, da gre za kvalitetno ekipo, ki je že v prejšnjem prvenstvu z svojim igrem in rezultatom to dokazala, vendar pa v prvi vrsti mi moramo gledati enostavno sebe in, kot sem že rekel, naš pristop in motiv mora biti na tako visoki ravni, kot je bil v Gorici, in potem mislim, da se lahko nadejamo dobrega rezultata. Najlepša hvala, srečno. Hvala.